Tako je jasno, da smo veliko pričakovali od te tekme in smo se tudi temeljito pripravljali na njo, vendar ta pritisk začetni, katerega smo pričakovali, enostavno nismo uspeli neutralizirati. Začetek sigurno ni bil dober, ali je to bil strah, težko je govoriti. Jaz nisem pričakoval oziroma sem bil prepričan, da nas po tolikih tekmah strah ne bo. Kot trener bi si pa želel, pa jasno tudi fantje, da bi v fazi napada, to pomeni, da bi igralci, kateri morajo dodano kvaliteto narediti v fazi napada, da bi odigrali boljšo tekmo. In to bi definitivno morali že od začetka, ne pa komaj potem, ko je nasprotnik vodil že 2-0. Točke bomo iskali na naslednjih tekmah, na prvi domači, potem na gostovanju. Jasno je, da nas čaka težko delo, da nasprotnik v tem tekmovanju bistveno boljši in da bomo bistveno boljši morali biti tudi mi. Ja, težko je zdaj govoriti, kdo je bil prisoten, kdo ne. V glavnem vsi smo imeli željo, ampak prva tekma, malo smo padali pod tem pritiskom. Drug počas je bilo dosti boljši, oziroma jaz mislim po drugem golu, da je bilo dosti boljši, ampak Evropa je to in je bilo prepozno. Mi smo pa začeli normalno igrati, pokazali tisto, kar znamo, pokazali, da znamo igrati, da lahko igramo evropsko, ampak take tekme so težke in ko enkrat povedejo 2-0, zelo, zelo, zelo težko je tako izkušeno ekipo pač preobrniti rezultate. Ma to je ono, ne, ko smo rekli, da treba zdržati z njimi prvi 20 minut pritiska, ampak ne, dobro so nas poštartali, nekako nismo prišli izven svoje polovice in pol je bil ta prvi gol že 10 minut in temu smo se mogli izogniti, ampak nismo se mogli izogniti, ampak nič, mislim, da je drugi počas dobra spodbuda za naprej. Ne. Dobro, moram reči, da smo mogoče si ustvarili mnenje oziroma tudi ostali, da bi se dalo. Sej bi se dalo, ne, ampak se pravim, plačali smo neko šolo danes in še vedno je, koliko, še 5 tekem, kaj imamo doma zbrati vse zmage in mislim, da doma smo zelo močni. Ne. Problem je bil, ko smo šli mogoče malo z preveč rešpekta v tekmo in pač so zelo hitro zadel. Prvi gol nam je mogoče malo presekal noge, dobro, pa smo začeli malo igrati, pa drugi gol smo spet malo padli, ampak drugi počas vseeno bil spodbuden. In pričakujem, da zdaj v naslednjih tekmah, da se bomo popravili.